Danes ob 9. uri sem imel posvet s svetniškimi skupinami v mestnem svetu in me eden izmed svetnikov obvestil, da je objavljen uradni zaznamek na spletnem portalu Požareport. Seveda me je zanimalo, če je ta uradni zaznamek, kateri je bil objavljen, če je ta uradni zaznamek v spisu, v spisovnem seznamu. Tukaj lahko potrdim, da je ta uradni zaznamek, ta številka, bil sestavni del dokumentov za prvo vedbo mojega prisluha. Leta 2009.